Lep pozdrav, dober večer. En krasen dan imamo, monsunsko deževje zunaj, nevihta, neurje, kaj jaz vem, kaj bož, da sploh ne gledam ven. Ker vedno, ko pogledam ven, vidim točo, pa mi avto stovče, tako da raj sploh ne gledam, pa ne vem, kaj se zgodi. Prijem pol na konc vsega. Ampak nič hudega, danes imamo super gosti. In sicer Rebeka Dremelj pride ter Tamara Goričanec. Nera so se mogli opravičiti za tiste, ki bi jih danes hoteli videti. Pevka zbolela in vsi so mal na slabem glasu, tako da jih bomo enkrat v naslednji sezoni gostili. Imajo pa krasen nov spot, tako da si ga lahko na YouTube pogledate. Kljub temu, enač, bomo šli lepo strumno naprej in sicer z rockeri San Diego in skladbo Osamljeno dekle. Osamljeno dekle.
Noč res. Evo. Živjo, Rebeka. Živjo. Ej, ravno sem ji dal kompliment, da dobro zgleda danes. Jaz, hvala, hvala. Hvala lepa. Ček, daj, da se vidim. Sam se ne vidim zdaj. Vse se boš. Daj tamle kamero dve, pa daj close up, prosim. Ne. Jo, ne, ne, ne. A to je dvojka. Pa pa daj, ne vem, trojko, kaj je tamle. Evo, Lejo, poglej, pa daj se pogledaj, kako fajn zgledaš. Ja, ne vid, kako se ne gledam, če bi se pogledala tam, a tle zdaj, ne moram. Ker... Nekako pojasla. Dobre. Ja. Ne, bom reč tebe gledal. Ti si moški, vi moški zmorete, tudi stvari, ki drugače. Ok, hvala sicer. Ja, to predvsem, to. Ženske ste pa sploh, evo. Recimo, prideš kljub zlomljeni peti v studio, požrtovana, vse. Dobro, kost sem ti vrgla za danes. Ja, kost sem je pa danes. Evo, ravno kar pokažem, ravno kar se mi je zlomila peta, evo. Takole. Pa je šla, ne? Takole to skleda, šla je v Maloro. Tako da, ja, bom domov vozila z zlomljenimi čevlji. Se imamo neke tam patike. No, super, če nemaš pa ti svoje sezone, boš pa pač kavalir. Tudi lahko. Nekako moram do doma zdaj prijeti. Ta se ti ne bo zlomila peta, definitivno, ne? Pa mislim, da bi se zdaj kar veliko kavalirjev javilo, če dam številko. Jaz pelem domov, ni problema. Ej, to bi pa jaz kar... Bi imela enega šoferja. Tako da, če, zdaj sem mislila, da se bojo javili za čevlje, če se pa javijo za vožnjo, ja, še pa boš. Pa lepo prosim, dobrodošli. Še pa boljš. Sam moram imeti vsaj 15 let vozniški izpit. Ja, to pa res, ja. Drugač me ne more pelati. A si ti ena izmed tistih voznic, ki, recimo, ko sediš zraven pri sovozniku, pa si kar misliš, joj, ne. Za vsako napako, kako neče, mano, pa si že tako te peče, srbi jezik, da bi rekla. V studio, danes je sem z mano prišla moja prijateljica Dolores, ne. Ja. In zanimivo, da si me to vprašal, ker sva ravno danes debatirale o tem, da jaz sem o svojo avto peljala v pranje, in sem njo prosila, če me lahko pol ona zategne nazaj, ne? Uh-huh. In ona lepo vozi in jaz zraven sedim. In ona meni nekaj razlaga, kako grejo familiarno na morje in jaz jo ne morem poslušati. In sem mi v enem momentu rekla, Dolores, oprosti, jaz sploh ne vem, kaj si povedala, zato, ker jaz sem trenutno tako živčna, da pusti, pa lepo vozi, čisto redu vozi, ampak je problem v tem, da jaz sem skozi sama za volanom, ne? In večinoma časa, ne? In delam tudi tako, tudi do 100.000 km delam letno, ne? E, tako da res veliko prevozim in sem res tiste vrste voznik, ki če me kdo drug pelje, mi gre vse na živce. Ampak vse se brznem, pa se probam biti tiho, pa se ne komentiram, ampak nisem ta fajnih sovoznicah. No, vse pri meni je tudi podobno, ampak pa jih pa vidiš, recimo, če ti voziš, vidiš, ne, koliko mu je neprijetno, kdaj pa se malo tako stisne, pa čeprav voziš čisto normalno. Mal premzajo, ja, tako hoče premzajo. Mi smo bolj agresivni vozniki, zato je, ki sedimo za volanom, pa pol ne čutimo toliko agresivnega zaviranja. Po moje nove single, pa spote, pa tako dalje, pa tako dalje. Ja, se ta glavni namen pa je, en krasen nov spot, en krasen nov single, do tega bomo še prišla. A se kaj pripravo zdaj na ta intervju, ali? Zelo. Si? Ja. No, pa povej, kak je veš novega. Da imamo naslednjo pesem, se je okej. Okay. Ne, moram pa reči, da res ne berem teh rumenih medijev in tako dalje, da če pregledam malo Facebook, pa to... Veš dost, ne? Ja, Instagrama pa še nimam. Tako da, a nimaš? Prost, a ti si še ona stara garda? Se vidi, lej. O, Marija, pomagaj, pa najboljš, da gremo res kar na spot. Bom kar jaz, da je tole prevzela, v katero kamero moram gledati. Tam Luni Lučka gori. Ja, spoštovani gledalci, cenjene gledalke, zdaj si pogledamo spot, ki je star približen leto po pol, z naslovom Vse je ok. Rebeka Dremelj. Stihnem, lepo naskrivaj, vdihnem počasi, zbudim te iz san. Več ne čakam, da bom, verjamem, da sem.
simpatičen angelček, ali kaj je bilo tole? Ja, lej, ne vem, neki od tega. Ja, jaz imam rada take bolj motivacijske stvari. Okay. Tako da, ne vem, kaj, moram kaj povedati? Ja, pa v spotu bi bilo fajn kaj povedati. Nekaj tega spotu? Še nismo predstavili. Čeprav je en let star. Ja, ni te bilo kle, no, jaz ne vem. A dve leti je že zdaj? Prej bil en let. Ne, let pa pol, dve leti okay. Po moje že. Ja. Ne, nismo ja, niste, takrat. Ja, pa ne bom ti o starem, kaj ti zdaj o starem spotu govorila? Ti mreš o novem povedala. Vse mi boš o novem povedala, sem imala čas. Starega sem že vse pozabila, jaz ne več ne vem kaj. Dobro, veš, da ste na Vršiču snemali te lepe scene. Ja, v bistvu je tako motivacijski mal, ne? Ja, ne? Jaz imam rada take stvari, da kje poveš, pa da je malo motivacijsko obarvano vse skup. Pa tudi to je fajn, ker ste dali tisti sladoled. Ker se mi zdi, da res se lahko vse reši z eno kepico sladoleda. Mislim, ne, realno, a ni res. Kaj je najboljš uteha, recimo? Sladoled, kepica sladoleda. Ni zdaj poanta tega spota to, da govorimo o kepici sladoleda, ne? Ampak govorimo o tem, da če človek verjame vase, da pač se prepustiš, da mogoče se pa tudi včasih kake stvari same po sebi poštimajo, ne glede na to, da včasih zgleda, da ni nekega pravega izhoda, pa na koncu vidiš, da se včasih določene stvari, hvala Bogu, zgodijo za nekim razlogom, da se potem lahko kockice postavijo na pravo mesto. Da se sestavi ta mozaika, tako, ne? Tako. Če pa ne gre, pa Rebeka od nekod pride pa začara s tisto magično palčko tam. Ping, zdaj mislim, pa bo največkrat je v mojem privat družinskem življenju to tako je, ne? Ja, tako, ne vem, pride Rebeka, pa reši situacija. Fikcija. To je zdaj kar realnost. ja, lej, pridna, že res dobro delaš, že kar nekaj časa se te spomnim, še iz modnih pist. A se me res spomneš o tem? Ja. Pospa že res star, veš. Ta si vina ni kar tako, ampak ti se pa ne postaraš niti za dan. Ja, obvešno, ja, hvala lepa. Ja, no, res. Zelo si prijazno, ne, pa ne, oziroma res, zelo znaš dobro lagat. A to pa ne? Ja, to pa lahko je pihnem res. In pojoča travica ne bo zaigrala. Na zadnje sem bila na modni pisti, po moje, ne, 24 let nazaj. 24 let nazaj. Ne, dobro, ne, to ne. 20. Ne, to pa ja, izbor za miše, ja, 20. Jaz sem se sicer potem takoj, ker sem 20 let nazaj zmagala. Se mi zdi, da pa so vse po tebi kopirale, ne? Ne vem, če je bila, a je bila kitira prej, da je bila misica, pa je pa rekla, zdaj bom pa pela, pa bom vodila in ne, vse ti je šlo super od rok. In pa so rekli, lej, če gre Rebeki, bo meni tudi, sem pa ni čist tako bilo, ne? Mislim, niso, mislim, kopirale. Lej, ja, no, ti si dala inicijativo neko, tako, ne? Tako, jaz sem dala idejo, da se da še kaj drugega narediti, ne? Zdaj, če hočeš ostati še v biznisu, pa če hočeš kaj. Mislim, jaz sem takrat izbor za misi skoristila bolj za eno tako fajno odskočno desko. In če simpel, ne, kaj pa, kaj bi naredila za najboljšo promocijo? No, noč bom šla zmagati na mis. Ja, absolutno, glej, ja, to je... Ja, ne morem vsak, to glej. To ni slab plan bil takrat, ne? To je bil super plan. Danes so stvari malce drugačnejše, ne? Danes, mislim, res je, da to 20 let nazaj, takrat smo vsi sedeli pred televizijskimi ekrani in vsi spremljali te izbore in to je bil res dogodek. Ja, to smo, res, ja. Jaz še danes srečujem ljudi, ki mi kdaj kdo reče, jo, jaz nam nikoli pozabila, kako smo z mamico sedele, pa smo navijale, pa... Ne, tako res je bilo, danes pa pač ni več tega, ne. Ja. Je popcorn in to je to, ne, vse to je še, stalo. Ja, vse stalo je, ja. Pa Keith Richards, evo, da vse drugo je pa šlo malo. No, vidiš, ajte. No, pa tudi ti še vedno, evo, uspešna, še vedno spoti, nastopi. Nastopov ti verjetno ne manjka, ne. Sicer zdaj, kot pravijo moji gostje, da večinoma so zdaj to bolj privat zadeve, ne, razne firme, pa to, da... Pa pa prije vsake toliko še kak. Različno je, ja, različno, ampak jaz ni več, da bi mi bila glasba izključno vir dohodka, tako kot mi je bilo pač nekaj časa nazaj. Dejstvo je, da so se stvari spremenile, dejstvo je, da sem jaz vmes postala dvakrat mama, da so se mi prioritete v življenju spremenile in tako naprej, tako da potem enostavno moraš narediti neko selekcijo. In iskreno povedano, men se pri mojih letih ne da več vse vikende hoditi ob 6. zjutraj domov, pa se zbujati ob 10. oziroma jutra, do poldneve prespati in tako naprej. Pač se mi zdi, da čez to fazo sem že šla. Tako da nekako špilam, nastopam toliko, da je meni to še vedno, da je moja duša pa moje srce nekako zadovoljeno. Vse ostalo pa pač prihaja iz drugih kanalov.
Kaj pa recimo te naši festivali, tisti trije, ki so ali pa dva, as, si kje razmišljala, da bi se še kaj tega udeleževala? Ne, recimo, ne. Mislim, za konkretno enkrat, MMS ali pa ne, EMA. Ne razmišljam zdaj, za EMO sem takrat sicer, ko sem zmagala, sem nekako rekla, da ne bom več šla, da je to pač bilo to, ampak nikoli ne reci nikoli, ne vem, kaj me prime, mogoče pa še kdaj. Načeloma imam jaz na vse te festivale, lepe spomine, nikoli se ni nič kaj tadega zgodil, da bi jaz rekla, da ne bi več šla. Ampak dejstvo je, da ko enkrat zmagaš na NIEMI, pa ko enkrat zmagaš na izboru za MIS, to potem pa čakajo še predsedniške volitve in tudi ja, ja. Zdaj, že imamo barbiko, čak malo. Ne rabimo barbiko, rabimo enega taga bolj odločnega. Ja, no sej, ne. Ti pa si kar odločna, ne? Ja, se za to, lej, mogoče. Šala, šala. A je to napoved? Ni? No, okay. ne, bog ne daj, ne, to pa res, jaz pa politika, to pa nisva prijateljci. Samo bi bilo pa zanimivo, ja. Lej. Bi bilo, ne. Predvsem ja, bi bilo zanimivo potem komentarji bi bilo zanimivo za brat potem, ko bi jaz razpisala ja, ker naenkrat bi vsta čas umesen tisti 20 let plus minul, ampak bi bila kar misica predsednica, ne bi bilo nič tistega umesnega, kaj vse si še naredila vmes. Ne bo se zgodilo, brez skrbi. Dobar, dobro. Bi moglo biti pa nekaj fejs na robe. Še verjamem, evo, ta je pa ta čist sveža nova zadeva, katere glavni razlog je, da si tukaj. A si jo že videl? A ne še. Po pravic pove, nisi, ne? Zdaj sem po pravic pove. Ne, hecam se, videl sem. Ne. Po pravic kaj zdaj, ja, si videl, ne, nisi videl? Jaz probam vedno prvič pogledati tukaj spot. Mislim, povej, da se ti ne da si ne, ti pripravil ta gostjo, ki ti pride iz Brežic v Velenje, se ti ne da niti video spota pogledati. Kako je to možno? A ti povem po resnic. Po resnic povej. Interneta mi je zmanjkal danes. Ampak ta video spot je zunaj že 14 dni. Ja, jaz si zadnji dan pogledam In ti vse. Že 14 dni veš, da mi jaz sem prišla. To pa res vem, ja. Še več mislim, da smo se že presmenili. Ampak ja, res. Gledam jaz. Moški, ah, larifari. Daj, no, povej, no, to mi že dokaj nobena zapela. Bom jaz kar povedala, neč me naravi sprašovati. Ne, daj, veš, no, to hočma se malo pogovarjati. Zdaj vprašati v povezavi z tem spotom. Ja, se veš vedno, se malo se pokomentira, pa kdo ga je posnel, pa kje ste snema. Ne, to so nepomembne stvari. O čem govori? Video, to, kdo je posnel spot, pa kje smo snemali, to so res nepomembne zadeve. Ne, jezen bo možaka. Ta videospot je nekaj res posebnega in sicer posebnega je zaradi tega, ker ima zelo, zelo močno sporočilo, ki so ga ljudje, bom ti jaz povedala zdaj, ki so ga ljudje v zadnjih, oziroma v 14 dneh dejansko res začutili, ki je imel prvi dan, je imel čez 50.000 ogledov in so ga ljudje res začutili, kaj sem jaz hotla s tem spotom povejati. Ta spot si boš zdaj pogledal od začetka do konca, zaradi tega, ker je nastavljeno neko ogledalo vsem nam, tudi meni. To že pa spadaš med influencerja, veš ti to, da si 50.000 kar takole ogledov imela. A je, to so influenceri? To si zdaj že influencer. A res? Ja, tako da zdaj moraš pa paziti, ne? Kaj pa moram zdaj paziti? Ja, mlade punčke vse gledajo, pa, mislim mlade, dobre, 15-letnice, kako se obnašaš, kako se oblačeš, ja, to si želim. Vse moša, veš. Ja. Se to si, želim ja. Si, da bi vsi otroci tega sveta pogledali ta videospot in bi se nekaj iz tega naučili. To je v bistvu spot, ki ga je ničkoliko krat sem že slišala zdaj v zadnjih 14 dneh, da so ga učiteljice predvajale svojim otrokom. In mislim, da je nujno potrebno, da si ga otroci pogledajo in da jim starši razložijo, kaj je poanta tega videospota. Tako da predlagam, da kaj, si ga porniča, pogledamo. Kaj? Ne, hecam se. Ampak mi pa res telemah ne bi priporočil nobenemu. Zmanjkal mi je. Enostavno ni ga. Vsakič kličem, pa jih ni. Zato nisem mogel spota videti. Tako. Res. Ne hoditi, ja, pejte na nekaj drugega. Dajmo si res ta spot pogledati, jaz si ga bom zdaj pozorno pogledal, če naj me bo za ušesa, tamle gospodična. Zlomljeno peto, ko je nervira, da je zlomljeno. Cevcaj si jo hlata, šta? Mal mi... Daj sem, da jo odtrgam. Spot, gremo. Da, u tome se zgubim I
za svoj nasmeh ima. Dobro vraća vedno s dobrim se i sreća čaka na te še. Še vrijeme zaje in u lepši svet, kadar ti hudo je, se poberi spet. Še vrijeme vase, veš da zmoreš vse, skozi to življenje naj vodi te srce. Jaz verjamem sanje in v lepši svet, kadar mi hudo je, se pobere spet. Še verjamem vase, vem, da zmorem vse, skozi to življenje vodi me srce. Kako se že srce naredi? Srce je važno. No, zdaj bom jaz povedala, da v glavnem tudi 20-sekund ni gledal video spota, ampak se je ukvarjal za svojim internetom, ali ga ima, ali ga nima na telefonu. Tako da me spet ne zna nič v povezavi za video spotom vprašati, ker ga ni gledal. Seveda sem. Res? Zakaj pa gre? Multitaskam, jaz sem gledal zeleno učko, sem gledal ti spot. Dej povej mi, zakaj gre. Kako sporočilo si ti zdaj dobil, ko si gledal ta video spot? Ja, da lahko vse narediš, kar si zamisliš. Lej, če lahko unat s tistim vozičkom tam, a veš, postala svetovna prvakinja, ne vem, košarki recimo, zakaj ne? Vse se da, če se hoče, dragi moji. Bravo. A ni res? Ja. No, daj povej. Ja. Morate imeti v srcu, v duši, to, kar smo se prej menila. Nič ni nemogoče. Res je. Sam res se pa moraš lotiti stvari, čeprav po drugi strani pa res, da moraš biti v pravem času, na pravem mestu. Na pravem mestu, tako. Pa veze in poznanstvo, to je pa pri nas prvo. Ne. Ampak, če pustimo to materialno stvar ob strani, pa gremo na to duhovno, ne. To pa je. Ne. To pa, kar si zamisliš, res moraš truditi se, da priješ do tega cilja na koncu. Ali kaj? No, sem te bo presenetil, a ne? Znam celo razmišljati. Ne, ker ne vem, na kaj zdaj ciljaš. Valjda, za vsako stvar v življenju se treba potruditi. To absolutno da. Sej, pač tudi ti verjetno, kljub temu, da si omenil zveze in poznanstva, verjamem, da si tudi mogel kaj narediti, zato je spršel na televizijo, pa na radio. Ne, v bistvu ne, sam šefa sem poklical. Če sem pa nekaj delal. A je to... A ja, to pa zdaj razlake. Ok, pa se pa opravičujem za vsa spotikanja prej, zato ja, ker zdaj mi je pa jasno. Ja. Zdaj sem pa, mislil, da bom kamerman. Zdaj sem pa dobila čisto sliko vsega. Tak da, ja, ok. Ja, in sem ostal tu 15 let, lej. Razumem. Še zdaj nisem napredoval do kamermana. Zdaj pa razumem, jaz jih nimate, tako da vidiš, da. Narabte. Zato sem pa tu, ne? Ja, no, kje smo ostala? A si to ti napisala besedilo? Ne. Besedilo je napisala Anja Rupel, tekst je, mislim, komad je delal Aleš Klinar. Tako da, to je to. Kaj ti še ne povem? Ja, daj mi še malo spotu, kje ste snemali, kaj ste snemali, daj mi malo zanima. Kako si se ti videla, recimo, v vlogah teh, ne? A si kaj potem malo bolj dovzetna postala, ne vem. A jaz še recimo nikoli nisem vozičko poskusil pelati. Verjetno bi se je polomil. Ti si poskusila... Ne, nisem bila to jaz v vozičku. Nis bila ti? Ne, ok, bom vzeti, ne, lej, mislim... No, pač ta oseba, ki se je, verjetno, a okay, veš. V videospotu nastopajo trije zelo inspirativni ljudje in sicer Darko Đurić, on je paraplavalec, ki ima izključno samo eno roko. Nima dveh nog in nima ene roke. In on se je v svojem življenju odločil, da bo plavil, on je dobil tudi olimpijsko medaljo v plavanju in tako naprej. Skratka, mislim, da večje inspiracije od tega ni, da se v življenju da marsikaj dosežiti. Druga, ki nastopa v videospotu, je Barbara Šemperl. Ona je plesavka na invalidskem vozičku. Aha. Celo življenje ima cerebralno paralizo. In rodila se je s cerebralno paralizo, no, in je celo življenje priklenjena na invalidski voziček. In... ona je dobila ogromno nagrad povezanih z plesom. Tretja, ki nastopa v videospotu, je Ana Rogel.
Ona je dekle, ki je umetnica brez rok, brez, oziroma brez prstov, ki tisti čopič vihti v svojih rokah, tako da pač noben mu ni nič jasno, kako ji to uspe. Poleg tega ima velike težave s kožo, ona ima neko bolezen, za katero jaz ne vem točno, kako se imenuje, ampak dejstvo je, da so vsi te trije ljudje šli skozi svoje življenje za eno tako, mislim, vsi so se rodili z velikim problemom in skušajo skozi svoje življenje odpraviti ta problem, medtem, ko mi vsi se rodimo brez problema, pa se skozi celo življenje delamo probleme. Ne? Ja. Tako da jaz mislim, da je to ena taka poanta, ki sem jo jaz želela povedati, da ta naše telo in naše srce, naši možgani in naše telo so zmožni veliko več, kot pa mi mislimo, da smo zmožni narediti, kar se seveda dokazujejo te tri ljudje. Ker se mi zdi to, da se ti samo za eno roko, za enim udom odločiš, da už dubo olimpijsko medaljo v plavanju, moraš biti malo premaknjen v pozitivno smer. In to je to. To je to, cool. Taki so nam inspiracija. Točno tako. Mislim, ne, men so niso. Velika. Men so velika in upam, da tudi ostalim. Točno to, ja. Premal, ne? Ja, premal. Ja. Inspiracija ali pa ne vem, ne, si hočel biti, ne vem, Kim Kardashian pa Donald Trump pa ne vem kdo, a te ljudje, ki so pa res, res ogromne premike v glavi naredili, ne? Jih pa tu pa tam nekdo pozna in super, da si se odločila malo takole promovirati v spotu noter, tudi s to močno liriko. Men se zdi zelo pomembno to, da v današnjem svetu, kjer dejansko štejejo več ali manj samo še neka družbena omrežja, pa neki lajki pa to, se mi zdi zelo pomembno, da damo ljudem, sploh otrokom, našim potomcem do znanja, da je tudi v nepopolni lepoti lahko kaj lepega in da se tudi lahko ne glede na to, s čim ti življenje postreže, da če imaš srce pa glavo na pravem mestu, da lahko iz svojega življenja ali pa lajfa kaj narediš. Tako da to se mi zdi eno tako zelo pomembno sporočilo vsem tem, ki se trudijo zgledati popolno v stilu make-upa, ki je katastrofa, če imaš mozol na bradi in ki je katastrofa, če se ti zlomi beta. Skratka, probleme iščemo tam, ki jih v bistvu skoraj ni. Ne? Ni, točno tako je. Tisti, ki pa imajo probleme, pa jih ne vidijo, ker jih tudi ni. Mislim, vidijo jih zagotovo, ampak jih probajo rešiti. Ne? Tako, in jih rešijo. Vsaj tri primere si dala, ki so zelo uspešno to naredili. Tako da, evo, dajte si še v miru lepo enkrat pogledati, jaz si ga bom, ko dobim nazaj internet. Toplo priporočam. To ne vem, kdaj bo sicer, ampak ja, definitivno. Sploh pa, ne vem, imaš še kako Facebook stran kot Rebeka Dremel Official ali... ne, drugač tisti, ki želijo me spremljati, me lahko spremljajo na Facebooku seveda, pa lahko pa tudi berajo moje zapise na nepremagljiva.si. Nepremagljiva.si, ja. Tako da, dobrodošli, jaz sem tam. Nepremagljiva. Ravno smo se prej v enemu spotu menili. Mogoče bi ga pa bilo dobro narediti. Pa v bistvu za nepremagljivo sem, nepremagljivo sem jaz že snemala video spot. In je načeloma spot celo obstajal, skakala sem s padalom. Oziroma prosti pad sem skakala, no, pa se pol na koncu odpre padalo, ne. Ja. Ampak ne vem, zakaj tega spota ni na YouTube-u, to mi ni jasno, kaj se je takrat zgodilo to. Ne vem, ne znam ti dati odgovora. Ne? Ja, ga bo treba še enkrat naložiti. A še kaj taga, ki bi rada naredila v življenju? Veliko tega, predvsem bi rada svoje otroke vzgojila v dostojne in empatične ljudi. To je misija, upam, večine nas, no. Tako da, ampak poleg tega, recimo zase, ne vem, kot se tak izziv, skok s padalom. Ne, veš kaj, ne. Ne vem, kaj se, kaj bi šlo bilo. Sem se kar lotila v življenju. Plavanje s morskimi psi. Ne, sem se kar v življenju lotila velik takih, tudi adrenalinskih stvari in tako. Pač, zdaj pa, ki starejša, ki sem, več časa zase si želim. Želim si čim manj delati, pa čim več cajta porabiti za lepe pa dobre stvari, za družino pa za prijatelje. Tako da to je tisto, to je največji adrenalin, ki mi ga trenutno predstavlja, ker si pač to želim. Ja, no super, pa stalo, čim pa več spontan. Adrenalina, uživaj v tem. Ko bo kaj novega, pa upam, da se vidimo spet, hvala pa rečemo kako. Se vidimo, lepo se mej, nepremagljiva.si, tam preverite torej zapiske in vse informacije glede Rebeke.
Poslovili pa se bomo še z eno njeno pesmijo z Wernerjem, skupaj sta zapela to, ne? Pst, pst. Duet. Pst, pst. Pst, pst. Ja, to je pa ena pesem, ki je nastala tako. Bolj iz afrikancije kot za res. Ampak je luškan. Ampak je luškan štikl, tako čist, simpatično, čist. Super, super. Dajmo tole pogledati. Ja. Rebeka, hvala ti. Hvala, enako. Čau. A imaš lepilo zdaj ti? Imam kokice. A ja. Ne, se pa imam tule, imam tako čudežno škatlico. Daj, daj, daj. Vse imam še tale. Deva to zdaj zalimati. Lipe twister, ali kaj je to se. Spot, a hvala, ni spota še? Kaj sem zdaj rekel? Že zgubljam razum, na tebi je nesramno dober parfum. Tako me zburja, da komaj obvladujem se. Pst, pst. Mali, veš kaj ti povem? Kaj? Kaj te me zburja, to ni moj problem. Jaz rabim Kinga, kralja, ki me ljubil bo. La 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 la, kako diši, la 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 la, kako diši, la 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 la, da me čisto obnoviš, aj, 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 aj. Evo, mi smo že v debati. Ja, napolno. Tamara Goričanec, tantrnt, čau. Živjo. Kako ste? Ej, ful dobro. Zakon. Pa ti? Pa gre, gre. Kaj, gledaj, dve lušni punci imam danes, kaj čem boljši? Da, res je. Danes je pa res ratel, ej. Danes mi je pa ratel. The best day. Danes mi je ratel. Ponovat, veš, ko imaš tiste bende, pa neki ne, tipi. Ne, nisem mislila tako, pa. Ne, ampak smo se prej pogovarjali, da se že zgodili, da si ostal breza, ne. Ja. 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 No, vidiš, danes je ratel, smo obje prišli. Mal je manjkal. Res se redko zgodi, ampak kdaj pa tudi. Tudi, ne. Lapsus. Ker gre v živo, ne? Ja. Vdaja gre v živo, tist znak se nema. Gor, je, ni. Nimamo znaka, da je live. Čaki. Kako to?
A se jaz ne vidim. Lada je, pa ga ne. Je, aha, krtko. Je, ok, dobro. Okay. Je. Sam je neviden. Ne, vi ga vidite, mi ga ne vidva. Kuž, a se delava, da... Pri nas je ena fora, ki imamo v bendu, da tako, da karkoli se snema, mora en pred tem reči, ne mi pove, da me snemaš. In pol posneta krata. A štekaš. Okay. Kljub temu, da se vse skupaj dogaja v studiju, ne mi reš, da me snemaš. Tako da ne mi govor, da me snemaš. Sam to je res. Si manj, se mi zdi, da si bolj sproščen. Ja, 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 ne misliš. Pa, ka, tako recimo, temu, ko snemaš si... neki, če ne veš, da se snema, zato vrečejo vedno tisti zlati prvi posnetek, ne? Točno tako, kaj je vaja, kao. Sam probamo, ja. Sam ton bomo poštimali. Ja, ja, to ja, pri oglasih, ja. Recimo, velikrat. Postavimo oglas za hec in pa demo trikrat, štirkrat naredimo, in da bo naš... Paritet, demo ga prvega, super je. In no, je res popoln. No. Tako da, ja, neč pustimo to. Okay. Deva midva k tep. Dolg te že ni bilo, no? Malo sem te pogrešil, kaj je zdaj? Dolg me nisi poklical. Če moram jaz klicati, se ti promoviraš, kaj sem jaz zdaj? Maš prav, ja. Dolg niso opravili svojega dela. Ja, zdaj bom pa jaz tebe klical, imam jaz nov spot, ne? Če bi jaz imel nov spot, bi te klical, pa bi rekel, prijem k tebi na radio. Zmenen, ja. Za nov spot prid k meni na radio. Apro. Ja, sam ne vem, če vrtite vi, kaj je dost roka tam. Ne, ti ima ne? Tudi neki, gle, ja. Se nočne ure, jih je kar neki, veš, za tako. Ja. Ne, si se hitam, seveda je, seveda je. Sicer bo lek s jugo rok, ampak tudi se zna kakšen komad, ko najti not. Ja, ja, ja. Ok, super. Okay. The best. Poleg tega, da na radiu delaš, delaš seveda tudi na svojih komadih še naprej. Ja, ja. In danes imamo tri od tebe, sledi, rada bi vrnila čas nazaj, pa kič. Ja, in s kičem sem bila tle takrat nazadnje, ne? Ja. Enega solo sem imela takrat. Točno tako. To je bil prvi, ne? Ta je bil prvi, ja. Pa ful dobro se je prijel. Še zdaj ga parkrat slišim tako na radijski postaji. Ja, the best, the best. Jaz sicer zdaj bolj tega ta zadnjega, ampak... ja, le, kič je bil krsko, mislim. Glede na to, da je bil prvi, se mi zdi, da je bil... Da je šel lepo čestno. Mm-hmm. Kaj pa tale, recimo, zdaj, ki ga bo naslednjega zavrtela, oziroma prvega v tebe, sledi? Sledi je pa zdaj tako, je pa popolnoma nova ekipa ga delala. Okay. Prejšnje sem delala z Rokom Lunačkom pa z Blažem Hribarjem. Zdaj sem pa tega me pa v bistvu Kevin povabil k sodelovanju. Kevin Koradin. Kevin Koradin, Okomba autorja, tako. Bil je prejšnji teden ali pred dvema tednama. Ja, ja, ja. Pa Peter Penko je aranžiral. V glavnem in je malo drugačno. Tisti prejšnji komadi oziroma prejšnji trije so bili bolj pop rock, ta je pa zdaj malo bolj elektronski. Tako da je nekaj drugače tudi zame bilo, ker se načeloma bolj nagibim k tisti nekak organski glasbi, pa k inštrumentom live pa to. Ampak mi je bilo čisto všeč, sem se lepo počutila tudi tle, oziroma se še vedno lepo počutim tudi tle. Aha, okej. Okay. Torej, še nisi rekla zadnje glede te elektronike? Ne. Če bo tako, da ne bo čisto preveč, pa da ne bom recimo moj vokal tako ful z ne vem kolikimi efekti gor, da bo čisto drugačen, kot je. Po moje, da z tako dozo elektronike bi šlo čez. Okej. Okay. O kakšni dozi elektronike govorimo, pa zdaj le. Vse, kar imaš, ko vas se zapreš, notranji glas, izbrisane so sledi vseh tistih praznih besed, obljubki ne pomenijo nič. Sanje o tisočih lužeh, čas se ne ustavi, zavedaj se, da je vse v tebi. Želiš si to, kar vsi, ki ne govorijo, neopazno hitijo. Vsega ne veš, sice ti odbira, želiš si še več, novo stran prebiraš, ni več starih dolgov, ni več starih duhov, ni več zvuma, ni več razloga, da utišal bi svoj glas. Sanje o tisočih lužeh, čas se ne ustavi,
dalje. No, nice. Takole, Lušno, kako zanimiv video spot. Hvala, tak, res, ga, kako si ga gledal telepatsko, to zdaj, kako si ga gledal? Danes te ženske, me sam napadal, nisem gledal. Če si se zmaral. Če gledam spot, ni v redu, ker ne gledam njo. Če gledam njo, ni v redu, ker ne gledam. Pa nimam, a veš, ne? Kameleon. Ok, ja, hvala, da ti je bil všeč ta s perifernim vidom. Ja, ja, sem se že rekel prej, Rebeki, jaz sem Napoleon, lahko delam tri stvari naenkrat, pa delam štir. Pa obenem si moški, tako ti ne vrem. V glavnem. Ja, veš, se zaposlimo z dihanjem, pa je že to. Ja, drugače pa hvala za... Ne, video te rakete pa tako malo, tako ko bi gledal en film tam iz 60-ih, 50-ih. Ja, dobro si ga opisal, ker to so nekako sestavni deli bili. Ful dober. Meni je to všeč, jaz sem bolj za retro. No, lej, a ti povem kaj o tem spotu in kako jaz sem tako za retro, da imamo še tukaj, lej, $5 smo našli. Zakon. Kar tako, kar nekaj $5. To sem jaz najdla isto v narenci. Kaj je bil $5? Je bilo kaj $5? Nič, ne? Ja, je... A je bil sladoled $10? Je bilo? Je kepca. Ali je bilo 100? Jaz sem že pozabil. Jaz tudi ne vem. Oh, ti si bila 3 leta stara takrat, če zbrala. Kaj ti govoriš, do... Še čike sem si $100 kupila, ko sem kadila takrat. Prvo 18. Zdaj si se pa izdala, a ne? Ne. Mamo, kdaj je kadila? Ne smedla, da kadi! Se ne kadim. Lej, telefon ti zvoni. Ne se heca, to se redno dogaja. Ja. Ne, v glavnem, ne, sem lažji v gimnaziji, ki so bili še tolari, itak da. Hmm. Itak da, ampak hvala tudi za ta kompliment, za pomladitev. Dobro, ne, pa v smislu, ja. No, skratka, sledi, ja. So ene take sledi, malo retro. Ja, vedno mi je tako fino gledati, pa tiste punce tam iz tiste vode, tam skače amazonke. Po skalah, amazonke. Ja, no lejlo, tako gledaš nanga, kot sledi nečesa iz davnih časov. Mi smo pa nekako hoteli v bistvu stvar zgodbo, da tudi, če besedilo poslušaš o tem, da si kar si in si nekako ustvaril v življenju in si pustil ene sledi. In zdaj, če nisi z njimi zadovoljen, je popolnoma enostavno njih zabrišeš in ustvariš nove. In najlažje to narediti je tako, da greš na en drug planet, ki še ni nič pohojen in tam ustvariš svoje nove sledi. Zdaj tako lahko, metaforično lahko, pa pač res to izvedeš zdaj. Ja, zdaj v tem času misliš, že skor res, ja, dali, ja. Že greš na Mars čist tako. Čist, ja, evo. Za čez vikend skor. Tako da ja, no, to je bila nekak zgodba in pač tudi se sklada z besedilom. Sicer je pa po moje, da se da še kako drugače interpretirati to besedilo, ki ga je napisal Kevin Koradi. Kevin Koradin. Evo ga, tudi priden. Dečko dela na polno. Ja. Zase, ja. Za druge. Voda. Tako, ja. Zdaj... Umetnik. Ja, res umetnik. Zdaj sledi... Po sledeh sledi še spot. Ne spot. Po sledeh sledi. A s Kevinom? Sledi. Ja! Aha, opa. Ne, ne vem. Ja. To mi pa nič rekel. A ja, mogoče ne bi smela. A veš, on je ful, imam nekaj, ampak je to ful presenečenje, to bom napovedal šele, ko bo vam prišlo. Ful je skrivnost. Pa tako, ja, mi doma, ne. Lej, ne mu poveda, da sem povedala, pa bo še vedno skrivnost za njega. Ja, ne. Prepozno, lej že kliče. Čak sam, da mu odpišem. O, hecam se. Ja, ne, si se že naznanila, tako da naslednja stvar, zdaj v naslednjem mesecu bo šel ven. Okej, lušno. Evo. A tudi bolj tak stil, ali... Ne vem, nisem ga sploh še slišal. No, vidiš. Evo. Ker ga bova tudi posnela, pač začetku, mislim zdaj, a s drugim tednom. A ja, torej še ja. Ni posnet. Ni posnet, narejen je vse, pač komat je že narejen, inštrumenti posneti. Jaz še vokala nisem gor odpela. On je tudi svoj part že, jaz pa še nisem. In čakam, da mi ga pošle, da ga slišam, ker ne vem, zakaj ga toliko skriva. Lej, ne vem, mogoče bom, ne vem,
Mogoče noče, da ga slišim, ker mogoče, bom komplicirala. Ja, tik pred zdajci, a veš, ja. Kaj se ga bo. Zdaj pa res moraš, zdaj pa res moraš. Ja, si posnela, ups, le smo ga že naprej poslali. Sorry. Ja. Tapen, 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 harmonika. Dvomem, ja, res ale. Dvomem. Verjetno bo spet kaj tazga, malo bolj poletno elektronskega. Verjetno, ja, se prav čas dela tole poletje, da je že prišlo počas, ne? Teko. Rada bi vrnila čas nazaj. Zdaj, ko je poletje prišlo, bi rada vrnila ja, čas. Ja, na maj, na maj, ki je bil tak lep, mrzu, deževn, ja, obupen. No, kaj te zanima? Jednoč, dajmo spod pogledati, pa ti bom pa povedal, okay, kaj me zanima. Zmena. Eni par stvari pa je, no. Ok. Preden se ti opravičim, daj mi sekundo, da ti povem. Vem, da pred trma stopičim, sem hitro potezna, to je moj problem. A nisem riva, ki okliva, komplicira in se ti že potrpi. Sem pa ženska, ki bi imela ljubezen, a jo za malo vi. Rada bi vrnila čas nazaj. A se ne da, sem prizalobil jezik, daj pa daj, sigurno bolj škoda sem šla in pustila, se zgubila, le s prstom kazala. Nabrani sem med. Probam se učiti z te šole, upam, da našla bom notranj mir. A nisem riba, ki okleva, komplicira in se ti že potrpi. Sem pa ženska, ki bi imela ljubezen, a jo za malo. Evo, zdaj pa tisto vprašanje. Ne? Kdo je zdaj hodil? A so vsi hodili nazaj, pa sem ti šla naprej, a si ti edina šla naprej, pa nazaj? A ne spoh, kaj sem prašal. Ej, zdaj, tako, veš, zdaj ti bom rekla, v bistvu je tako odvisno, komu govorim. A ne? Če hočem ta spot predstaviti kot full high-end, pa full s budžetom, a ne? Ja, potem, potem so vsi hodili v Rikvrt, veš, ja. Za me. A ne? Ja, ja. Če pa popravic pa vem. A ne? V bistvu si imela tak budžet, da je full kar znar mahu okoli. Ne vem, če, šefe, a se da to pogleda? To je tam na 30 sekundah nekje posnetka. Ja. Tako, to gnara je bilo, da folk kar tako maha z narom. Tako da, ja, ja dej, zakaj nisi poklicala, če rabiš? Ej, naslednji statiste. Bom. Jaz lahko stojim tam, kolipo bo, okay. Lahko hodim nazaj. Po moje dom kakšne plavalce rabila zdaj. Zdaj sem najdla plavalce. Sej, lahko supaš. Lej, čak, tukaj, lej, čak, tule nekje, lej ga, temle.
Evo, poglejte ga, skrajno Nehi levo. Nehi, dober je. Ok, da ga ne bomo preveč izpostavili. Ja, stane, ko je izpostavljamo na konci. Ovo še mogla še naslednji milijonček dati. Ampak ja, tako z narom lepo. To je to, ja, vidiš. Ima nice. Se može sebi rekel naše ja, še z kolesi so se rikvarc vozili. Ja, to je pa tehnika, to se učiš nekaj časa. Ja, je. No, ej, kolikrat si rabila to posnet? Ene desetkrat sem šla k psihopat po čopovih gor v rikvarc, tako v najbolj kričeče oranžni obleki. Pa še pela zraven. Ja, se to. Oziroma, na koncu sem, odprla usta, v rikvarc povedala. Aha. A ja, bilo je, zabavno je bilo, no. Ampak to tako not padeš, da ti je pa čist kul, tudi še folk misli, da si psiho, stari. Res, prav tako moment svoj imaš. Ja. No, ber mi reč ne more in lahko sem malo neumna. Prav, zanimivo res, ko je bilo ogromno ljudi, ti si ja. Rikvarc hodila tam. A so videli kamero ali kaj? Da so vedeli, da so... Ja, oni, ki so bili dol pri koncu, so jo videli, drugače oni gor na vrhu niso imeli pa nekaj dosti gledali, ne, da bi rekli vsi, ja, da bi za tabo tako gledali, ja, ja, kaj pa je sto na robe, ali ne, ta ja. Je pa z polja pobegnal. Mogoče so vedeli odprej. Stara znaka. Sploh se nam obada. Šala. Ja. Tako so še mislili. A ja, ne, sed. A ja, sed Tamara. Rede. Polna luna. One of those days. Ja, ja, ja. Ma pa novo obleko. Ne. Dobro, zanimivo. A si kljubca naredil? Sem, okay. Da smo obdelali to temo. No, da gremo naprej. Gremo naprej. Imamo še kič tega, ko te nekako izstrelil med tiste bolj znane. Takrat si postala famous. Kaj? A to šteje, ker sem tebe spoznala takrat, oziroma ker si ti zvedel za me takrat, ali kaj? Ja. Potem pa ja, potem ne, pa sem postala. Ne, vsi, ne sem jaz. Vsi, ne, takrat no. Radi, TV postaji. Lepa. Ne? Lepa, postaji. Ne ja. Zaradi tebe, ampak dejansko ja. Ne vem, če je kaj več v Sloveniji. Ja. Tebe, ok, ajde. Mislim, postaje več, ampak ja, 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 pogovorno vdajo, pa ni naravno vsi. Hočem ti razložiti, ker si blond, pa... A to je uno za nazaj, za moške, ne? Ja, pa ne boš, ja. Okay, sprejem. Pa tudi za tiste plavalce v novem spotu, ker veš, da ne morem padeti not, ne? Mislim. Ja. Zakaj ne? Sem rekla, da lahko stupaš. Veš, da ne znam plava. Ne, ne vem. No. Dobre, jaz ne znam voditi. Jaz sem starejši, jaz se še nisem učil plavati. Za sekundo sem mi pa verjela, a ne? Ej. Poznam kar nekaj ljudi, ki ne znajo, tako da, ampak glej, to ne šlo. Glej, jaz plavam ko kamen. V glavnem, ja, kje sva sploh, ko greva hiter stran od teme in od kiča. Od kiča, ja. Srdiče. Kič je bil torej ja, ta prvi solo projekt, s katerim sem se ja, tudi prvič lepo pojavila. Ja, lepi spomini na tisto, meni je še zdaj mi všeč komad. Meni tudi. Tako da... Dan sem ga vrtel. No, večkrat ga zavrtim, tako da mi je kar cool. Ful dobro, mene, hvala. Tak, ima neko moč. Ok. Power, no, ja, mene, lej, cool je. Dej, ja bo kakšno več rekla, dej, vpraši me nekaj, stari, navajena sem, da folk zveče z mene, no dej. Ge, pa, če delaš na radio, se pa moraš iz nič potegniti nekaj. Ok. A mi boš povedal, kakšno je kje vreme v Velenju? Ja, ful dežuje, saj dežvalje. Kakšno bo se pa šla, ni bila, je bila toča, ni bila. Ne, ni bila toča. No, ne, krasno, so mi pa v Celju pred tem rekli, da na tem koncu sploh nikoli ni toča, oziroma zelo, zelo, zelo redko kdaj. Ja, je, no. Ko je orang, mi ne gremo na pol, mi gremo do konca. Voda, ja. Ej, okay. Predno končava, daj mi še malo povej, kaki nastopi ali pa kaj taga, ja, ne, festivali pa tega. To sem čakala, vidiš. Se to je pa pol za na koncu, a, veš, okay, da se okay, tem, ne, tega, da poveš. Tega je toliko, da bi lahko malo dlje govorila o tem. Tuk nastopuje? Ja, zdaj se dogaja to, da z Leni Kravac, ki je moj matični band, a ne, izdajamo, pač delamo novo plato in zdaj imamo v bistvu v pečici, ful imam rada ta izraz. V glavnem delamo zadnje tri komade, prve tri komade finiširamo, tako da za te bomo tudi spote posneli in bomo šli valjda tudi z novimi komadi, malo krog po svetu jih pokazati. Tako da bomo zdaj imeli začetku avgusta, pa v začetku septembra dve turnejci. Oba, ja, ja, malo po Evropi in to je to. Lušta, no, pa pač valjda ti poletni festivali so po Sloveniji, to spremljite, da ne bom kakšne ful reklame delala, pa kakšno krivico komu naredila. Okay. Tako da dejte počekirati na, kam ne gledam, kam, kje si? Tle, rdeča lučka tam je. Na naši Facebook strani in tam boste zvedeli čisto vse. Krasno, to je to. Festivali pa to letos ne, ne?
v kakšnem smislu? Ja, bojo no, festivali, skravac si bojo festivali. Ne, ne, ampak... ti osebno. Ne vem. Jaz? MMS-a si pošel. Si, ne, to, ali... ne. Jaz sem za letos upravljal s festivali, čakaj je bilo to letos. Sem bila na zlatnih notah z hrvaškim pesem. Ja, vidiš, ki si pozabil. Pa še hrvaško pesem imaš. Hrvaška pesem, to je hrvaška verzija. Kaj je zdaj z vami, neki slovenski zvejoci, si neke hrvaške začnete pet? Jaz sem v bistvu, s kravaci sem v osnovi sem začela s hrvaškimi, pa sem začela pol slovenske. Ne, gledam. Ker sem jih prevedla v hrvaške. Pol ne veš, kdo je kdo. Dobiš enega gosta, pa misliš, ja, zdaj bom pa mogel hrvaš govoriti. Pa vidiš, da je Slovenc. A ne, Luka ja, Basi, pa Nina Doneli, pa ne vem, kaj se še vse. Ines Erbus. Severina, recimo. Tudi, ja, tudi. Ja. Ines Erbus, ja. V glavnem, ja, no, pač čist na kratko bilo ful zanimivo, da, sem, da smo dobili za hrvaški tekst na hrvaškem slovenski avtori. Nagrado, tako da to je meni se zdi, da kar... Vidiš, Slovenci smo bolj Hrvati, kot Hrvati. No, to tako... A se ne tudi, ko tukaj vidi, da je nekaj narobe, ali kaj? Jaz ne vem več. Najbolj, da se preselite pevci na Hrvaško, pa. No, ej... Resno? Gordi. Resno. Baraba. Zdaj že, res ti bom pa povedal vse, ki sem prav sem danes izvedel čas pogledal, kdo vse nekaj hoče na Hrvaškem. Ok, ne se jaz v bistvu zelo malo tam jaz... A veš, hoče? Predin, si predstavljaš? Jaz zabavim se, Predin je itak ful znam. Ja. On je pa recimo, on je pa tam legenda. Je legenda, res je. Tudi, pa tudi Kreslin je tam legenda. Zelo cenijo in zelo spoštujejo in koncerte tako vedno napolnijo. Tako je, res je. In tako bo Leni Kravac, zdaj, ko ste dobili nagrado. Ne, to sem dobila sama jaz, Kravac in nismo dobili nagrade. To sem jaz dobila ja, za... Pas. Posluši me, ja. Za komad, ki ga je napisal Rok Lunaček, za hrvaško verzijo od komada Rok zna hrvaško. Čas nazaj. Ja, ja, zna, dobro. Jaz ga moram res povabiti, zdaj ga pa že dolg nisem. Dej ga. Da mi mal pove, zdaj, ko vsi to, ko njemu govorite. Ne? No. Da vidim, kaj je zdaj to? Evo, ne? Povabi, kaj je po tistim klobukom, ki ga vedno nosi? Jaz vem. Bing John Malkovič, lahko preimenujemo. Bing Rok Lunaček. Eto. Ej, Tamara, me veseli, da si prišla. Tudi mene, hvala. In jaz upam, da se vidimo pol v novi sezoni kaj. Ne? Zmenjeno. Da bo te bom poklicala. Ali z Leni Kravac, ali pa z sama okay. sabo. Ok, cool. Ampak te bom jaz poklicala. A prav? Pa se že ne bom slišala. Drugač pa, evo, čekirate Leni Kravac, Tamara Goričanec, lahko jo slišite na Radio Aktual, lahko jo vidite na VTV Popcornu, ponovitev, tudi po letu bomo imeli ponovitve. A sem še kaj svaljil? Ja, pa pač na vseh možnih nastopih, a ne? To pa itak. Pa če se poročite, me lahko pokličete, a ne? A ba ješ tudi to, ali kaj? Ja, valjda. Kje pa misliš, da je dnar? Nas. A si jo zapisati? V smislu, da me kliče Kevin. A bom si zapisal. Okay. Ej, lepo se mej, uživajte. Hvala, enako. Prav tako pa tudi vi uživajte, lepo se mejte. S Tamaro bomo zdaj zavrteli še tale njen kič. Super musko. Mi pa naslednji teden. Spet super gosti, trije bodo. Kateri trije si boste pa prebrali v tistih napisih, ko boste gledali TV? So pa super. Čau, lepo se imejte. Je, ki zame kdo, mama ni rekla, da bo tok težko. Kdaj mu spet z nekom, ki bo vesel že komu, rekla bom zdravo. Rada bi živela, rada bi verjela, enkrat v življenju saj. Da ni vse nekič, da ni vse za nič, da so tudi ljudje, ki maskne nosijo. Da ni vse ne laž, da je nekje nekdo, ki ne nosi je in bo iskren z menom. Verjamem v to. Kje se vse konča, pa ne mi reč, da zdaj, ko mlada sva. Kdaj bom res z nekom, ki me razumel, bo in z njim sigurna bom. Rada bi živela, rada bi verjela, enkrat v življenju saj. Vse nekič, da ni vse za nič, da se najde kdo, ki me bo rad imel. Tako kot pa sem, z napakami vred, tudi nasledan, ko ni mi do besed. Da ni vse nekič, da ni vse za nič, da so tudi ljudje, ki maske nosijo. Da ni vse le laž, da je nekaj nekdo, ki nekaj.
je za me kdo. Mama ni rekla, da bo tako težko.